Torej, sem naredila eno kratko poezijo. Naslov je pa Kako priti do sreče. Včasih se sprašujem, kako priti do sreče in zakaj na televiziji ni oglasa. V naslednjih trenutkih sreča 20% ceneje, če pokličete hitrejše Svoboda. Ja, in se sprašujem, kaj sploh je sreča. Ma poslušajte, moja nona je delala maslo in to je nekaj najboljšega, mislim, to morate, da probaste. Ja, vam lahko rečem, ko zame so tote male zorinice, ne, kuzlico imam, ime je Rexy, te pa imam še eno tako muciko, malo Gloria sem dala ime, ne, s tako piceno glaso. Ja, tako da, tudi je super, on dve res razturita. Potem pa kar naenkrat zagledam rdeče oči, pod njimi pa ustnice, smejoče, pojoče. Rože, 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 rožice, zaljubljen sem v rožice, rožice. To so gadi, si rečem, naprej potujem, na novo zarisujem. In kaj sploh hočem postati? Podvodni ribič, pilot? Jaz bi pa bil pilot. Jok, brate, odpade, predpisana starost 25 let, od tega moraš imeti 10 let prakse. In sem spet tam, kjer sem bila. Mogoče bi bilo bolj, če bi Kobejna poslušat šla. Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as I know memory, yeah. Pa šta je sad, nisi najdlove sreče, ili kaj? Poslušite ta recept, otvorite čute, pivičko i prelepa bela Ljubljana, pa to ti je majka. Pa, se ne je totalka, če samo iščem srečo, ne? Ne, ne je totalka. Come on, son! Si mislim, the only one who could ever reach me, I was the son of the preacher man, yes he was, he was. Hvala.